Dober večer. V teh dneh lahko veliko beremo in poslušamo o kmetijstvu. Lani smo ob vsaki vremenski nevšečnosti poslušali, kako je najprej ves pridelek pobrala pozeba, nato suša in končno poletna neurja. Sedaj pa, kakor da smo pozabili na vreme. V bližnji prihodnosti bomo z veliko novimi strokovnjaki in veliko dodatnimi sredstvi pripravili cel kup predpisov, zakonov in drugih aktov zaradi približevanja Evropi. Mnogo ceneje pa bi pridelali hrano, če bi upoštevali klimo, ki jo imamo, in prilagodili posevke in večletne nasade tej naši klimi. Kam je pripeljalo neumestno namakanje, se lahko prepričamo v Baralskem jezeru. Kako uničujejo poplave, pa vidimo tudi doma. Kultivirali smo prepotrebna območja, kamor se je nekoč zlivala voda ob prekomernih padavinah. Padavine pa bomo še imeli. In tudi danes je deževalo ponekod na vzhodu Evrope in na severni strani Alp. Sončno in vroče je bilo tokrat le na jugu, sicer pa precej jasno vreme še na Balkanu in ponekod v zahodni Evropi, drugod pa je bilo zmerno do pretežno oblačno. V Sloveniji se je danes po razmeroma lepem jutru začelo oblačiti in ob 14. uri je bilo precej jasno le na jugu države in ponekod na severovzhodu. Temperature so bile od 19 do 24 stopinj in na Primorskem do 27. Na Primorskem se bo že jutri dopoldne vreme po nočnih padavinah spet izboljšalo in zapihala bo burja. Jutranje temperature bodo okoli 14, najvišje dnevne pa do 23 stopinj. Tudi v južni in srednji Sloveniji se bo vreme po prehodnem poslabšanju razmeroma hitro izboljšalo do delnih razjasnitev. Temperature bodo od 11 zjutraj do okoli 17 čez dan. Na Gorenjskem bodo nočne in jutranje padavine ob ohladitvah prinesle nekaj snega, tudi na višinah nad 1600 metrov. Zjutraj bo sveže, le okoli 8 stopinj, čez dan pa ob 15 stopinjah, tudi precej hladneje kot doslej. V severovzhodni Sloveniji se bo po prehodnih padavinah čez dan spet izboljšalo, temperature bodo od 10 zjutraj do okoli 16 stopinj čez dan. V soboto in nedeljo bo na Primorskem precej jasno, burja bo že v soboto oslabela. Drugod po državi pa bo delno jasno in le občasno se bo pooblačilo. Razmeroma hladno bo. V prvih dneh prihodnega tedna bo spremenljivo, a spet malo toplejše vreme. Nasvidenje.